Zakaj bulaš v žličko? Sej ne bulam, veš, jaz se hočem ukriviti z mislijo. Tej kava se ti bo ohladila. A lahko prosim, no skoraj mi je že ratal. Kaj ti je skoraj ratal? Ja, skriviti, narediti eno obliko iz tega, razumeš? Ti res nimaš kaj pametnejšega za početi. Pa sej to je pametno, veš, le jaz si hočem iz tega eno umetnost narediti, eno obliko, a razumeš, no? Kaj bo to novo, hočeš postati hipnotizer? Kakšen hipnotizer? Jaz sem oblikovalec kovine. Na Srednji šoli za strojništvo in mehatroniko ter medijsko tehniko izvajamo programe, izobraževalne programe z treh področij. Z področja strojništva, z področja mehatronike ter z področja medijske tehnike. Vsi ti izobraževalni programi so za mlade prvič atraktivni, drugič so pa na trgu dela izjemno deficitarni, tako da dijaki relativno enostavno pridejo do zaposlitve. Med temi je mogoče izjemno deficitaren poklic oblikovalec kovin orodjar. Povejte mi, kakšno je zanimanje za ta poklic oblikovalca kovin? Jaz bi rekla, da se trendi precej spreminjajo. Vemo, da so v zadnjem času seveda popularne predvsem gimnazije, da je nekako vpis višji v te šole. Se pa seveda trendi spreminjajo, kot rečeno, in mislim, da bo tudi zanimanje za oblikovalca kovin vedno večje, kar se tudi kaže, seveda vsako leto je malce večje število zanimanja otrok za ta poklic. Marsikdo si zamišlja, da je oblikovalec kovin orodjar, bom rekel, tisti, ki izdeluje klešča, škarje, nože, ampak to ni to. V vsakodnevnem življenju imamo vedno več vsakodnevnih pripomočkov, ni treba profesionalnih, brez katerih se teh izdelkov preprosto ne da izdelati. Če vzamemo svoj mobitel, ohišje izdelati se ne da preprosto, da se ga pa izdelati z ustrezno pripravljenim orodjem. Mi si kot oblikovalec kovin verjetno predstavljamo čist nekaj napačnega, ne? Pač to, da so to nekaj, kaj delaš z rokami, pa vse to. Sem slišal, da je to v bistvu vse drugače. Ja, dejansko res. V zadnje čase se je ta profil poklica zelo spremenil. Spremenil zaradi, bi rekel, tehnologije, tehnike in pa razvoja računalništva, informatike in ima danes popolnoma drugačno podobo. Stroji so danes drugačni, so računalniško podprti, dobijo digitalne podatke, tako da so veliko bolj v ospredju umske sposobnosti. Pri tem poklicu pridejo v ospredje kot pa recimo neke ročne spretnosti, ki so pa bile včasih zelo pomembne za upravljanje tega poklica. Se pravi, kar je zdaj oblikovalec kovin, je bilo nekoč v bistvu več različnih poklicov. Ni to upravljal en sam, ki bi delal z nekim računalnikom, ampak... Ja, dejansko res, bi rekel, ta stroga delitev dela, predvsem ki je izhajala iz zahodnih držav, recimo Nemčije, kjer je bilo veliko podobnih aktivnosti potrebnih za upravljanje nekega dela, je bila razčlenitev zelo podrobna, recimo vrtalec, razkalec, brusilec in strogar in tako naprej. Potem so to nekako skušali združiti v oblikovalca kovin, vendar tudi danes ta profil poklica, učne vsebine, cilji te poklicne socializacije starega, bi rekel, načina izobraževanja ne zdržijo več, ker se je vsled te tehnologije vse to zelo korenito spremenilo in danes je to zelo cenjen poklic, bi rekel. Kakšna je pa prihodnost tega poklica, tako za naprej, ko končajo recimo šolanje pa to?
Jaz mislim, da učenec, ki se odloči za takšen poklic, mora seveda že v osnovi imeti neko veselje do ročnega dela, do oblikovanja, tudi biti malce ustvarjalen, malce samoiniciativen in če je seveda učenec takšen, potem mu tudi mi na osnovnih šolah svetujemo, da se odloči za takšen poklic. Fino je seveda, če bomo malce spremenili ta trend v naši Sloveniji, da se bo čim več otrok nekako odločalo tudi za takšne poklice, ker mislim, da je potrebno, da se obrne ta vpis recimo v gimnaziji. Zelo veliko imamo diplomiranih magistrov, takšnih seveda izobraženih ljudi. Se pa kaže tukaj seveda primanjkljaj, potem pa na drugi strani takih poklicov, ki so malce bolj praktični, če lahko tako rečem. Dober dan! Jaz sem Mira. Robert. Zdravo, jaz pa Luka. A bi nam lahko vi malo povedali kaj o svojem modelu, ko vidim, da imate tako zelo zanimivo delavnice tukaj? Ja, v bistvu jaz sem oblikovalec kovin, in se ukvarjam pač z izdelavo raznoraznih izdelkov, kovinskih, s kombinacij tudi z raznimi plastičnimi deli in tako. Kako ste se pa naučili tega dela s kovinami? Ja, najprej sem v šolo šel, to srednjo, kovinarsko. Tam smo se naučili nekako osnov, pol pa z izkušnjami. A ste imeli tudi kaj praktičnega dela zraven? Ja, nekaj malega je bilo prakse, poleti v kakšni firmi in tako in drugače pa sam v bistvu sem v očetu garažo spremenil delavnico. Kako pa to, mislim, nekdo, ki bi hotel delati to, kar vi počnete, je potrebno, da ima neko izobrazbo, neko srednjo? Ja, to vsekakor, osnove so... Potem recimo ne bi mogel Luka kar prideti pa si izmisliti nekaj, pa se sam zdajle nekaj. Težko. Sem ti rekla. Ja. Kako pa, mislim, kako delo vaše poteka? To ste za vse sami ali imate še koga zraven? Večinoma za vse sam, ja. S kakšnim orodjem si pa kaj pomagate? No, orodja so bolj taka priročna, na hitro narejena improvizacija. To ste jih sami naredili? To so v bistvu, ja, tako na hitro ščarano, ker so maloserijski izdelki, ne. Noben ne ve, koliko orodij rabimo za izdelavo avtomobila. Ko vi poškodujete blatnik, rabite nov blatnik. Kdo ga bo znal narediti? Nihče, če nima ustreznega orodja. In takšno orodje izdelujejo oblikovalci kovin, orodjarji. To je eno takšno veliko orodje za avtomobilsko industrijo, transfer orodje, kjer se iz posamezne faze ali tehnološke operacije s pomočjo manipulatorja ali robota potem predstavlja izdelo v smeri te puščice. To je konkretno za avtomobil Porsche, ki pride ven leta 2009. Za takšno orodje je potrebno približno 10.000 ur dela v našem podjetju. To pa je dober avto, ne? Res je, ja. Kaj pa ti iščeš? Gledam, kateri deli so bili narejeni z orodji Emo-Celja, veš. Dej, pusto pa se used, pa lepo uživi. Jaz tudi uživam tukaj, no? Veš kaj? Ko bom jaz enkrat uspešen oblikovalec kovin, bom tudi vozil tak avto. Ti kar sanji. No, lej, lahko me pa za začetek nekam odpiraš. Ok.
Včasih so bili orodjarji kot samostojen poklic, danes je to združeno z oblikovalci kovin, kajti to je ena zaključena celota, kajti orodjar ne samo, da izdeluje posamezne komponente orodja, ampak mora izdelati celotno orodje, ki je sposobno izdelati recimo blatnik vašega avtomobila.